Kot organizatorji konference Investicijske priložnosti Slovenije smo nad dogajanjem zelo zadovoljni. Očitno so res dobre zvezde nad Slovenijo pokazale tudi to, da je tukaj VZMD zelo aktivno pristopil k temu in podal zelo zanimiv prispevek in tudi pozval, da vse te energije na nek način združimo, skratka pozval k neki združitvi Slovenije, kar je tudi nujno potrebno, ker kot majhna Slovenija smo še toliko bolj dolžni, povezati vse te moči, skupaj bomo močnejši in prepričan sem, da bomo v sodelovanju z VZMD prihodnje leta naredili še boljšo in bolj odmevno konferenco in v Slovenijo privabili še bistveno večje število tujih vlagateljev. Z VZMD-jem sodelujemo že kar nekaj let. Od konference, ki smo jo imeli pred 5 leti, ko je bila to mednarodna konferenca VZMD-ja, kjer je tudi naša družba KPMG aktivno sodelovala, ugotavljamo, da je potrebno povezovanje tako slovenskih akterjev, da skupaj predstavimo investicijske priložnosti v Sloveniji. Pa naj si bodo to investicijske priložnosti na trgu nepremičnin, naj si bodo to tako imenovane greenfield investicije, vlaganja v delnice družb. Mislim, da moramo investitorjem ponuditi in predstaviti, kaj Slovenija lahko ponudi in na kakšen način jim lahko mi skupaj tudi pomagamo. The message is Slovenia is a country who's welcoming foreign investors. Fraport is quite happy this year. The traffic is growing with over 20%. We plan to hire plenty of people in the next year, operational people, administration people. We are driving a major investment program, so we are right on track to enable further growth and also to improve the passenger experience. Bo naslednji govornik govoril o mednarodno-poslovnih investicijskih programih, ki so na voljo, in to je magister Kristjan Verbič, predsednik Vseslovenskega združenja malih delničarjev, je pa hkrati tudi član izvršnega odbora Evropske federacije investitorjev in uporabnikov finančnih storitev. Magister Verbič, mikrofon je vaš. Hvala lepa, pozdravljam. Spoštovane, spoštovani, lepo pozdravljeni. To, kar ste videli, je uvodna špica investicijske televizije, ki smo jo v sklopu mednarodnih programov vzpostavili pri združenju in nakazuje željo po prisotnosti v mednarodnem poslovnem investitorskem prostoru v okviru omenjenih programov pri Vseslovenskem združenju malih delničarjev. Kar zadeva mednarodnih programov, so ti žal manj poznani, poleg siceršnjih dejavnosti, ki so v slovenskem prostoru prisotne teh 12 let od ustanovitve združenja. Morda samo nekaj osnovnih informacij v zvezi z Vseslovenskim združenjem malih delničarjev. Namreč tisto, kar je bistveno za mednarodno konferenco, na kateri smo danes, je verjetno to, da v tem prostoru v času 12 let ščitimo interese predvsem individualnih investitorjev in manjšinskih delničarjev. V tem času smo torej od ustanovitve uspeli v primerih preko 40.000 vlagateljev neposredno zagotoviti kar 39 milijonov evrov dodatnih izplačil oziroma tega, česar so bili, pa v nasprotnem primeru ne bi bili delničarji deležni iz naslova naših aktivnosti. Gre predvsem za vprašanja sodnih postopkov vezanih na preoblikovanja družb, na iztisnitve manjšinskih delničarjev in delničarske sporazume oziroma vzpostavljanje svežnjev delnic, s katerimi so ti dosegli neprimerno boljšo ceno oziroma pošteno ceno za svoje naložbe, kot bi jo sicer kot razpršeni. Pa vendar, ker je ključna in osrednja tema današnjega srečanja mednarodna investitorska konferenca,
Naj pri tem seveda predstavim predvsem program Investu Slovenija, ki smo ga vzpostavili v letu 2008, potem, ko smo se vključili v Evropsko federacijo investitorjev in pa Svetovno združenje investitorjev, pri čemer smo seveda ugotovili, da lahko iz naslova tega zagotavljamo in ponudimo možnost ne samo slovenskim gospodarskim subjektom in družbam, da se v mednarodnem prostoru ustrezno predstavijo, pač pa tudi, da zagotovimo ustrezno informiranost v mednarodnem prostoru v zvezi z investicijskimi priložnostmi v Republiki Sloveniji. Pri tem smo izkoristili seveda članstvo v omenjenih asociacijah, hkrati pa tudi v vsem tem času vzpostavljali nova partnerstva. Ker je eden od namenov današnje predstavitve tudi deloma Evropska federacija investitorjev, v katero smo se, kot rečeno, vključili že neposredno po ustanovitvi, po izpolnitvi vseh pogojev leta 2007, bi samo v osnovnih poudarkih predstavil, da gre za asociacijo, ki združuje organizacije na nacionalni ravni v vseh evropskih državah, vsaj po eno organizacijo delničarjev ali investitorjev. Te so med seboj precej različne sicer, in pa tudi nekaj asociacij zunaj meja, trenutnih meja Evropske unije, med njimi recimo tudi Turčijo, Rusijo in nekatere druge. S tem v zvezi torej specifika, ki sem jo na začetku omenil, vprašanje ščitenja pravic interesov manjšinskih delničarjev v vsem tem času v Sloveniji, glede na proces lastninjenja, dejansko prinaša neke posebnosti, po drugi strani pa gre v večini evropskih primerov tudi in toliko bolj za asociacije, ki združujejo investitorje in vlagatelje ter pri tem ponujajo seveda ustrezno informiranost. Sama organizacija, torej federacija na evropski ravni, je sogovornik in akter v primeru evropskih institucij in pa zakonodaje, ki ne nazadnje zadeva tudi Slovenijo in vse druge članice Evropske skupnosti. Pri tem seveda je pomembno tudi to, da smo ne nazadnje sami kot člani Evropske federacije investitorjev v nekaterih primerih uspeli preko direktiv doseči tisto, česar nam ni pri domačem zakonodajalcu uspelo doseči ali implementirati v zakonodajo iz naslova naših dejavnosti v smislu izboljšanja pogojev predvsem za vlagatelje in investitorje. Pri tem seveda ne bom iskren, da nismo z rezultati zadovoljni, ker tudi v zadnjem času smo priča potezam in ravnanjem, ki pravzaprav slovenski kapitalski trg namesto, da bi ga vzpodbujali, onemogočajo, predvsem pa onemogočajo prisotnost dejansko manjšinskih individualnih investitorjev in delničarjev. Kot veste, je teh in jih bo seveda tudi vse manj spričo zadnje poteze ukinjanja registrskih računov, pa tudi samih potez, ki odvračajo vlagatelje, recimo izbrisi delnic in dogajanja, ki so bila povezana z sanacijo slovenskega bančnega sistema. No, kakorkoli že, naše članstvo v Evropski federaciji investitorjev brez nadaljnega tudi po tej plati zagotavlja podporo na evropski ravni in marsikateri rezultat, ki ga vendarle uspemo doseči, je dosežen s pomočjo drugih asociacij znotraj federacije in pa seveda federacije same. Tukaj je nekaj projektov, ki so v zadnjem času posebej izpostavljeni znotraj Evropske federacije investitorjev in aktualni. Seveda je ključna vezana na vzpostavitev enotnega kapitalskega trga, kar je tudi eden ključnih projektov Evropske komisije, ki federacijo ne nazadnje podpira. Pri čemer je seveda pomemben moment to, da se skuša angažirati sredstva, ki jih imajo predvsem gospodinjstva in individualni vlagatelji na kapitalski trg za pogon evropskemu gospodarstvu, evropski ekonomiji, predvsem tisti realni. Torej tukaj v tem kontekstu ne gre za finančne špekulacije ali za vprašanja vezana na izvedene instrumente in podobno, pač pa gre prvenstveno za
željo, da se investira in podpira realno ekonomijo na kapitalskem trgu, torej pravzaprav neposredno investicija v delnice družb ali pa seveda vsaj v delnice in rast ter kapitalsko ustreznost novo ustanovljenih podjetij na evropskem prostoru. Če bi se vrnil k samim programom v okviru združenja, so bili ti nadgrajeni v letu 2012, torej potem, ko smo organizirali že drugo mednarodno konferenco v Sloveniji, in sicer prav v Cankarjevem domu, torej 5 let nazaj. Morda na koncu, če bo čas dopuščal, tudi malenkost videa zopet s tem v zvezi, kjer smo uspeli združiti preko 100 predstavnikov investitorjev iz celega sveta, tudi kot člani drugih mednarodnih asociacij in partnerji, ki smo v tem času postali s številnimi drugimi tovrstnimi združenji in asociacijami. Kar zadeva slednje, torej v letu 2008 prva konferenca Investu Expo v okviru mednarodnih programov združenja v Ljubljani in v letu 2012 druga takšna konferenca, medtem ko seveda pričakujemo, da bomo morda tudi spričo tokratne mednarodne konference, ki jo vsekakor pozdravljam, ter možnost in povabilo organizatorjev, da te programe predstavim tudi tokrat, da morda v prihodnjem letu, dveh nadaljujemo s tem tudi z združenimi močmi. Interes v mednarodnem prostoru prav gotovo je in vselej znova me glede na pozitivne izkušnje sprašujejo kolegi v tujini, kdaj bomo zopet v Sloveniji organizirali kakšen tovrsten dogodek. Tako da s tem v zvezi je v tem času od vzpostavitve International Investors Network bilo opravljenih neposrednih aktivnih obiskov blizu 150 konferenc, sejmov in dogodkov, srečanj v mednarodnem prostoru, in sicer v kar 47 državah, preko 90 mestih na 5 kontinentih po svetu. V tem okviru ponujamo možnost ne samo slovenskim gospodarskim družbam in investicijskim projektom, pač pa tudi tujim, da se s svojimi promocijskimi materiali, z svojimi projekti in pobudami vključijo v tiste možnosti, ki jih vselej znova na letni ravni v združenju ponujamo. S tem v zvezi naj povem, da večino teh sredstev seveda je znotraj združenja avtonomno kritih iz naslova samih investicijskih programov in praviloma letnih pogodb, ki jih s tem v zvezi sklepamo z gospodarskimi subjekti. Na drugi strani pa pretežen del mednarodnih obiskov pokrit strani organizatorjev, ki nas v tem času vabijo, da se udeležimo tovrstnih konferenc. Med njimi recimo samo v zadnjem času smo bili vabljeni kot govorci na dogodke tako v okviru Svetovne banke, Mednarodnega denarnega sklada, seveda tudi asociacij Svetovne federacije investitorjev Evropskega združenja in pri tem organizirali samostojno, tudi samostojno recimo predstavitev na Varšavski borzi, imenovan Slovenski dan na Varšavski borzi, z zelo dobrim odzivom in obiskom, tudi v času takratnih pravzaprav načrtovanih kotacij nekaterih slovenskih družb, sekundarnih kotacij na Varšavski borzi, ki se je kazala kot ustrezna alternativna možnost in rešitev za likvidnostno situacijo na slovenskem kapitalskem trgu oziroma ljubljanski borzi. Recimo en od zanimivejših dogodkov je naše sodelovanje z športnimi asociacijami, med njimi v prvi vrsti z Rokometno zvezo Slovenije ob svetovnem prvenstvu, evropskem prvenstvu, torej svetovno v Dohi, potem v Vroclavu, kjer smo skupaj kot partnerji organizirali tudi poslovni slovenski center in zopet možnost predstavitev, kjer so seveda sodelovale tudi ustrezne druge slovenske asociacije, med njimi, ker vidim ravno predstavnika recimo javne agencije Spirit Slovenija in drugih zainteresiranih za ustrezno promocijo
priložnosti, ki so v Sloveniji na voljo. Morda še en zanimiv moment, poskusili smo tudi z inovativnim pristopom v okviru Evrovizijskega tekmovanja, torej pesmi Evrovizije, kjer smo v sodelovanju s takratno predstavnico Slovenije Tinkaro Kovač recimo pripravili poseben slovenski dan v Kopenhavnu, pri čemer smo naredili tudi pogostitev in predstavitev slovenskih podjetij, tako da poleg partnerskih sodelovanj tudi neposredno organiziramo tovrstne dogodke, ne samo v domovini, ampak tudi v tujini in pri tem seveda bomo v okviru naših mednarodnih programov tudi nadaljevali. Morda še preden bi bil na razpolago za kakšno vprašanje, še en kratek tudi slikovni prikaz teh mednarodnih pravzaprav aktivnosti in prisotnosti. VZMD has, in the past 10 years, become a credible and respected counterpart in the preparation of legislation and decision-making for the future of a number of companies and business corporations, as well as in the wider social European and international context. At the same time, as part of the International Business Investors programs of VZMD, Invest to Slovenia, and International Investors Network, we are assuring an efficient presence and presentation of companies, institutions, and projects, establishing important business and investor contacts, connections, and collaboration for our partners around the world on 5 continents. After successful presentations in Albania, Argentina, Austria, Azerbaijan, Belgium, Belarus, Brazil, Bulgaria, Burkina Faso, Canada, Cape Verde, Croatia, Denmark, Finland, France, Germany, United Kingdom, Iceland, India, Iran, Israel, Italy, Japan, Kazakhstan, Kosovo, Lebanon, Luxembourg, Macedonia, the Netherlands, Poland, Qatar, Romania, Russia, Serbia, Slovakia, Slovenia, South Africa, Spain, Taiwan, Turkey, Uruguay, Ukraine, United Arab Emirates, and the USA. Takole se zahvaljujem, no pri vendarle bi še enkrat pri tem dodal, da so seveda vsi zainteresirani vabljeni za vključitev v omenjene mednarodne poslovno-investitorske programe pri Vseslovenskem združenju malih delničarjev, ter še enkrat izpostavil tudi glede na nekatere zlonamerne govorice v zadnjem času, da so ti programi financirani izključno iz naslova interesa gospodarstva in gospodarskih subjektov in z nikakršnimi javnimi sredstvi ali sredstvi lokalnih in podobnih skupnosti. Tako da pri tem gre očitno za interes in tudi za rezultate, za katere zagotavljam, da so brez nadaljnega prisotni v vsem tem času obstojev naših mednarodnih poslovno-investitorskih programov. Hvala lepa za pozornost in seveda sem na razpolago za morebitna vprašanja. Najlepša hvala, gospod Verbič. Imamo kakšno vprašanje zanj? Gospod bo sicer sodeloval tudi v okrogli mizi. Dokaj kmalu. Če ne, se vam najlepše zahvaljujem in vas seveda vabim potem kasneje, da se nam spet pridružite.